Pri prvi gimnaziji v Celju obudili spomin na Karla Destovnika Kajuha. Na današnji delavnici o družbenih posledicah, ki jih povzroča revščina. Celjani v anketi Nina Medije delo župana Bojana Šrota ocenili kot uspešno ali zelo uspešno. Po zmagi nad Ribnico imajo Celjani v državnem prvenstvu že 6 točk prednosti. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Združenje borcev za vrednote NOB Celje, mestna četrt Karel Destovnik Kajuh in prva gimnazija v Celju so včeraj pripravili spominsko prireditev v spomin na mednarodnega heroja, pesnika in borca Karla Destovnika Kajuha in 76. obletnico prihoda 14. divizije na Štajersko. Letošnji slavnostni govornik je bil Marjan Petan, predsednik Združenja borcev za vrednote NOB Celje. Je mladosti moje dom, kjer spomine budil bom. Ob Kajuhovem spomeniku so včeraj z njegovo pesmijo začeli proslavo, ki spominja na zgodovino, jo prenaša na mlajše rodove in s tem krepi našo zavest in spodbuja vrednote. Letos praznujemo okroglo obletnico. 75 let od zmage 1945. Leta, ki jo lahko to zmago damo pod narekovaje z široko besedo svoboda. Svobodo sestavljajo preproste besede. Čeprav se nam na trenutek zdi, da je to nekaj v zraku, ampak jaz sem trdno prepričan, da so besede upanja, beseda kruh, novo življenje, mladost, svoboda govora, človekove pravice, vrednote narodnega boja, zasidrene globoko vseh nas. Te besede nas vsakodnevno opominjajo, spominjajo, dajo pa nam tudi upanje na jutrišnji boljši dan, ki si ga vsi mi, ki se za to borimo, ki se za to trudimo, prizadevamo, lahko bi rekli, vse življenje tudi zaslužimo. Kot je v svojem nagovoru še povedal predsednik združenja, je boljši dan tisti, ki nam daje pokončno držo. S tem pa je apeliral predvsem na mlajše generacije, saj je prihodnost ravno v njihovih rokah. Pa vendar? Nikoli ne smemo pozabiti, kdo smo, odkot prihajamo in zakaj smo ravno na tem delčku čudovite zemlje, ravno Slovenci. Tega se moramo vedno zavedati in biti ponosni. Kdo nam je takrat v letih 1941-45 priboril svobodo? To, kaj imamo mi danes. Kdo? Z eno besedo, partizani. In vsi tisti, ki so se oprli okupatorju, kolaborantom in domačim izdajalcem. Danes imamo poskuše rehabilitacije tega. Kot da smo pozabili, kaj pravi zgodovina. Zgodovinari in zlasti vsa Evropa priznava partizanskemu gibanju na čelu s tovarišem Titom, da smo mi pravi osvoboditelji in rešitelji Slovencev, slovenskega naroda in danes mislim, da ni diskusije, to nam prizna vsa Evropa, vabijo nas tudi v Normandijo in tak naprej na proslave. Vendar danes smo tu zaradi Karla Destovnika Kajuha. On je bil dijak tudi celjske gimnazije, pa je moral to zapustiti. Časi so bili takšni, kot so bili. Je bil pa kulturna dušica, tudi on je imel v srcu nekaj tistih preprostih besed, ki sem jih na začetku povedal. In to se je najbolj izkazalo tudi v tem, ko je vodil kulturniško skupino v 14. diviziji, ki je imela mitinge, ki je imel on, Karl Destovnik Kajuh, ognjevite govore, takšne, ki so res segale do srca in v vsaki besedi je bilo upanje, prišla bo pomlad.
Ob pesmi, besedi in s polaganjem cvetja ter svečk so se spomnili prezgodnje smrti Karla Destovnika Kajuha, velikega pesnika in rodoljuba dijaka Celjske gimnazije. V kulturnem programu pa so sodelovali dijakinje in dijaki prve gimnazije v Celju in pevci ter pevke mešanega pevskega zbora Pevskega društva upokojencev Celje. Februar je dan socialne pravičnosti. Letos ta poteka pod geslom Zmanjševanje neenakosti vodi v doseganje večje socialne pravičnosti. Danes so na to temo pripravili delavnico, na kateri so predstavili družbene posledice, ki jih povzroča revščina. Po zadnjih podatkih kar 13% Slovencev prejema dohodek, ki je nižji od praga stopnje tveganja revščine. Projekt Za vse je bil zasnovan ravno z namenom ozaveščanja slovenske javnosti o zagotavljanju enakih možnosti v družbi ter posledičnem zmanjševanju diskriminacije zaradi nje. Pod pragom revščine pa v Sloveniji živi več kot 268,000 ljudi. To je projekt Za vse, ki ga izvajamo skupaj z Združenjem izvajalcev zaposlitvene rehabilitacije in Zavodom Vozim, kjer smo danes tudi na obisku. Mi smo samo eden od partnerjev v tem projektu in skupaj izvajamo različne delavnice, predvsem za nevladne organizacije, in v nekaterih poskušamo ozaveščati o tem, kaj je diskriminacija, kako lahko ukrepamo, kako jo prepoznamo, kakšne so možnosti. Zdaj, danes ste pa pravzaprav na delavnici o diskriminaciji zaradi revščine, se pravi se ukvarjamo z eno ranljivo skupino, ki je pogosto žrtev diskriminacije. Revščina je tudi v Sloveniji velik problem. Družbene posledice so velike. Veliko je tudi tako imenovane skrite revščine. Revščina je še zmer zelo stigmatizirana zadeva. Ljudje je nerodna, jih je sram, da morajo prositi. Pravzaprav je tudi ponižujoče za koga, da mora prositi. Mi smo se zdaj tukaj malo bolj posvetili skritim oblikam revščine. Recimo, da so otroci, ki sicer mogoče imajo za jest, pa ne morejo na izlete. Pa je to tudi, pač so prikrajšani na en način, so izključeni iz normalnega življenja. Starejši so pri starih izključeni, ki jih sploh ne poznamo, ne. Tako da malo več bomo, upam, da zdaj tam noter odkrili, ker imamo zelo različne sogovornike. Na delavnici Skriti obrazi revščine so danes spregovorili predstavniki Centra za socialno delo Celje, Matjaž Črešnovar iz Območnega združenja Rdečega križa Žalec, Barbara Lužar Slovenske filantropije in Tereza Novak, izvršna direktorica Slovenske filantropije. Po raziskavi agencije Nina Media dobra polovica anketiranih prebivalcev mestne občine Celje delo župana Bojana Šrota ocenjuje kot uspešno ali zelo uspešno. 48,3% anketiranih meni, da se razmere v občini spreminjajo na bolje, dobra desetina pa, da se razmere spreminjajo na slabše. Da razmere v Celju ostajajo enake, meni dobra tretjina vprašanih. Dobra polovica vprašanih tudi delo mestnega sveta mestne občine Celje ocenjuje kot uspešno. Slaba polovica vprašanih meni, da je največji problem Celja, ki bi ga morala lokalna oblast začeti reševati nemudoma, pomankanje delovnih mest. Med najbolj pereče probleme pa uvrščajo še oživitev mestnega jedra in izboljšanje prometne infrastrukture. Anketiranci so med najbolj pomembne pridobitve zadnjega leta v mestni občini Celje izpostavili Celebus in ureditev avtobusnih povezav, projekt Kolesce, ureditev kolesarskih poti, obnovo muzejskega trga in celjskega doma ter gradnjo novih stanovanj. Na vprašanje, kaj dobrega je za mestno občino Celje naredil župan Bojan Šrot, pa so odgovorili, da je to obnova cest in ureditev lokalnega prometa, uvedba preomenjenih projektov Celebus in Kolesce, obnova mestnega jedra in celjskega doma ter ureditev kolesarskih stez in poti. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so dobili derbi 19. kroga državnega prvenstva. Sinoči so v svoji dvorani z 29-23 premagali Ribnico in si tako na vrhu prvenstvene lestvice priigrali že 6 točk prednosti. Za Celjane je bil to zadnji test pred nedeljskim obračunom v Ligi prvakov, ko bo v Celju gostovala španska Barcelona. Prvi polčas med prvo in drugo vrščenim moštvom državnega prvenstva je bil izenačen. Na odmor pa so gostje odšli z golom prednosti. Celjani so do odločilne prednosti prišli v zadnjih 15 minutah tekme.
ko je njihovo vodstvo dvakrat znašalo 7 golov. Pri zmagovalcih je kapetan David Razgor dosegel 9 zadetkov. Pri Ribničanih je kar Petro Kometašev zadelo po 4-krat. Vemo, da Celjani stisnejo lih v zadnjih 15-10 minutah najbolj in tega smo se najbolj bali in dejansko se to točno tako zgodilo. To je že, ne vem, tretji, četrti, peti, kakorkoli. Pač če vidi se, da so bolj izkušena ekipa, več rotacije imajo in to se nam dejansko pozna. Par faljenih šutov, dejansko je njihov golman odlično brano, tako da to se nam je poznalo na koncu. Ampak še vedno nimamo kaj reči, smo spodobno oddelali to tekmo, naše tekme vemo, kjere so. Če pa v celju vzamemo kaj več, je pa toliko boljše. Na nasprotni strani nekaj poškodovanih odsotnih, tudi vi ste jih nekaj pogrešali, kako zelo? Ja, v bekovski liniji kogarkoli ni, ga pogrešaš, to je dejstvo. Zdaj Blaž Nosano se nam počas vrača, jaz upam, da bo čim prej nazaj, rabimo ga, tako da sem srečno mu. Ribnica, kvalitetna ekipa, kar priča dejstvo, da so tudi drugi na lestvici. Vedeli smo, da nas čaka težka tekma. Sicer v dobršem delu prvega polčasa smo prikazali dobro igro, ampak potem prelahko dopustili, da so se vrnali in celo povedli, ampak nismo delali neke panike. Dogovorili smo se, da gremo, da pustimo srce na igrišču, da igramo v obrambi in da bo na ta način prišlo tistih naših nekaj minut. Moramo pohvaliti našo obrambo in našega vratarja, ki je branil veliko strelov. Mi smo pa z minuto v minuto višali razliko in na koncu varno pripeljali to zmago v naše roke. Prvi polčas ni bil tako slab, kot kaže rezultat, mogoče na koncu smo naredili res nekaj tehničnih napak v samem napadu in dovolili Ribnici, da je prišla v vodstvo. Ni bilo do mene panike v garderobi, vedeli smo, da je to derbi, da igramo z drugo vrščeno Ribnico, katera je sigurno odlična ekipa in da če bomo strajali, važno je, da se trudimo, igramo do konca, da se spodbujamo med sabo tudi takrat, ko ne gre, da verjamemo in da nekako smo se obrnili na to pokalno tekmo z Ribnico, ker smo enako igrali do 50. minute nekje izenačeno, potem pa je prišla do izraza naša moč in pa seveda kvaliteta, tako je bilo tudi sedaj, zaslužena zmaga, pohvala seveda tudi fantom za pristop. Sami veste, da po težkem gostovanju v Olburgu in pa dolgi poti nazaj je bil zelo kratek čas za regeneracijo, ampak pokazali so spet, da so pravi borci in da si zaslužijo vsi, da so del našega kluba. Srečanje proti Ribnici je bilo za Celjane zadnji test pred nedeljskim spektaklom v Ligi prvakov, ko bo v Zlatorog gostovala španska Barcelona. Eden izmed največjih favoritov za letošnjo osvojitev naslova evropskih prvakov. Ja, motivacija sigurno ne bo prešljiva, ampak glede na to, da smo se mi trenerski štab že nekako začeli pripravljati na Barcelono, vam moram povedati, da to je pa takšna ekipa, igrajo tak hiter rokomet, da praktično ne igrajo skoraj nič v napado, vse rešujejo s protinapadi in potem hitrimi začetki teh protinapadov. Res so, fizično so res sami atleti. Lepo mogoče iz tega vidika je nekaterim fantom igrati proti tem zvezdnikom sigurno nek dodaten motiv in slišim, da bo dvorana polna, še to zelo lepo in na koncu bi bilo res dobro, ne da zmagamo, ampak mogoče, da drugi rezultati nam grejo prit in da mogoče igramo zelo dobro, pa ne bom rekel, da zgubimo, mogoče za en gol pa se vrstimo naprej v osmino finale, bi bilo to zares lepo za nas. In kakšen je zdravstveni bilten celjskega moštva pred nedeljskim obračunom s Katalonci? Marguč ne, ker ima, še ima v jutri še ima en pregled per ortopedo, tako da še vidimo pa slišimo tudi od njega mnenje, ampak sigurno ima težave s kolenom in ne bo pripravljen. Kudrin pa verjetno se bo vrnil, čuti še manjšo bolečino v predelu hrbta, ampak on bo pripravljen, Ferlin je že včeraj celo treniral z nami, tako da drugi bodo vsi, ampak sami ste videli, da tistega, ko ni, da lahko skoči tudi kakšen iz naše mladinske šole. Danes je bil to Cokan in je res izkoristil priložnost, tako da, ja, mogoče je pa takrat tudi priložnost za te mlade fante. Srečanje med Celjem in Barcelono se bo v nedeljo začelo ob 17. uri.
Jutri bo pretežno jasno, zjutraj v severovzhodni Sloveniji zmerno oblačno. Dopoldne bo zapihal severni veter, ki bo ponekod na severu in severovzhodu okrepljen. Veter bo zvečer oslabel in ponehal. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do minus 1, najviše dnevne od 9 do 14 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno jasno. V nedeljo bo sončno, z občasno gostejšo koprenasto oblačnostjo. Popoldne se bo na jugozahodu pojavila nizka oblačnost. Oba dneva bo pihal jugozahodni veter, še topleje bo. Očitno v naše kraje prihaja pomlad. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.